Ja, lahko določam, se pravi, nekateri že zelo kažejo talent. No. Po čem pa se to opazi? Že sam način igre, tehnike, se pravi, in pa tudi kot konstrukcije male, ne, nekateri so že malo bolj razviti, nekateri malo manj in te so tako. Zaradi česa pa se vam zdi, da ponavadi igralci nehajo trenirati? Tako rečem, ponavadi pomankanje motivacije, nekateri so boljši kot drugi, potem fantom enostavno se ne zdi več v redu trenirati in pa tudi, ker ne igrajo na tekmo. Ampak to mislim, da je največji problem in trenerja in vseh ostalih, da ovirajo igralce. Na kakšen način pa jih sicer spodbujate k treningu in morda k temu, da bi trenirali tudi sami doma? Poskušam čim bolj poenostaviti način treninga, ne? Čim več igre v trening vključiti, kot žogo, kot tudi brez žoge. In pa največ so tudi sošolci tukaj zraven, njihovi vrstniki, da jih spodbuja, da so. Kdo so pa sicer ponavadi njihovi največji vzorniki? Po kom se zgledujejo? Ponavadi po igralcih iz ameriške lige NBA, pa tudi po slovenskih košarkaših, saj zdaj v zadnjem času, ko so dobro dosežki dosegli na evropskem prvenstvu. Zakaj se pa vam zdi, da včasih na treningih pride tudi do poškodb? Ja, poškodbe so sestavni del športa, kot tudi košarki. Ja, največkrat pride do tega, da fant ni, igralec ni motiviran, mislim, ni pripravljen na trening dovolj spran in pa tudi raztezne vaje, ki pomore k temu, da se tako raztezno pride do poškodbe preko.